Zadružni dom, v katerem so bili med drugim gostilna, trgovina, pošta, prostori krajevne skupnosti in stanovanja, je bil nekoč središče družabnega življenja v kraju. Zato se na ušnih selih obnove veselijo. Bojo pod streho najde svoj prostor naša društva, krajevna skupnost. Dejansko se bo preselilo vse kulturno dogajanje na ušnih selih v tej prostori. V njem pa bo tudi 6 novih stanovanj, namenjenih prodaji ali najemu, odvisno od povpraševanja, pravijo v stanovanjskem podjetju Zarja. Stanovanja bojo dvosobna, v izmeri od 50 do 55 kvadratov. Vsakemu stanovanju bo pripadalo tudi klet in pa eno parkirno mesto. Rezervacije že zbiramo. Poleg stanovanj bodo v stavbi tudi novi prostori krajevne skupnosti in društev. Mislim, da je to prava kombinacija za ta kraj, torej na nek način prostori za krajevno skupnost, za društveno življenje in na drugi strani tudi nova stanovanja, novi bivalni prostori za mlade oziroma tisti, ki bi želeli, bom rekel, na nek način oživiti ta kraj. Če bo vse potekalo po načrtih, naj bi dela izvajalec zaključil v 5 ali 6 mesecih. Posegalo se bo delno v konstrukcijo ostrešja, to je mansarde, in pa v delno v etažno ploščo. Uredila se bo pa tudi okolica objekta. Na novomeški občini so sicer obnovo zadružnega doma razdelili na 2 fazi. Tako so pred 2 letoma že zamenjali streho in izvedli betoniranje zgornje plošče. Včeraj so za prenovo podpisali okoli 500 tisočakov vredno pogodbo. 70% denarja gre iz občinske blagajne, ostalo prispeva Zarja.